Pozdravljen, gospod župan Aleksander Jevšek. Na včeraj ste predstavniki občin, ste se sestali s predstavniki vlade na Brdu pri Kranju. Kaj vse ste se dogovorili, kaj je bil nek zaključek? Ja, lep pozdrav tudi vam, pozdrav vsem, ki najo gledajo. Včerajšnji sestanek je bil sklican na podlagi vabila Ministrstva za javno upravo in tudi na podlagi večkratnih pozivov združenj občin, zato da se tudi sestanemo s predstavniki vlade v okviru aktivnosti v tej krizi, kajti zavedati se moramo, da smo občine ne samo organizacijsko, ampak tudi finančno v prvih bojnih vrstah, če temu tako rečemo, v borbi zoper koronavirus. No, torej včeraj je ta sestanek potekal na Brdu pri Kranju z ministrom za javno upravo in z ministrom za gospodarstvo, gospodom Počivalškom, in tudi z državnimi sekretarji različnih ministrstev, ki so tako ali drugače bili vključeni in so vključeni v zakon, mega zakon COVID-1, sedaj v pripravo zakona COVID-2. Mi smo že na prvi zakon, torej občine, imeli kar nekaj pripomb, zaradi tega, ker je v samem zakonu veliko finančnih obremenitev predvidenih tudi za občine in nejasnih rešitev glede refundacije teh stroškov strani države samim občinam. Če samo primeroma naj povem nekaj mogoče osnovnih problemov, o katerih smo se pogovarjali včeraj. Recimo vemo, da so vrtci že nekaj časa zaprti in da nastaja manko glede plačila staršev, zaradi tega, ker starši vrtcev ne plačujejo in ta del seveda je potrebno pokriti zaradi normalnega izplačila tudi plač za poslene, ki so trenutno na čakanju in tudi ostalih stroškov, ki so fiksni stroški za vrtce. No, dogovorjeno se da je tako, da bo ta del plačala država, mi plačamo 80% plače za zaposlene v vrtcih. Poleg tega so v samem prvem zakonu tudi določbe, ki omejujejo občine glede plačilnih rokov, ki so bistveno skrajšani in postavljajo občine v zelo težek položaj. Nastajajo pa tudi veliko vprašanj glede delovanja določenih služb, ki upravljajo javno komunalno dejavnost. Tudi o teh vprašanjih smo se pogovarjali in jih predlagali tudi konkretne rešitve. Hkrati pa tudi odprto vprašanje glede delovanja javnih zavodov v času krize, ker vemo, da javni zavodi, ne samo v mestni občini Murska Sobota, v vseh občinah imajo tudi tržno dejavnost, ki je sedaj ni, in da je tudi seveda nastaja tukaj manko, ki ga po COVID zakonu ena naj bi pokrila država. Mi smo se predvsem pogovarjali o nekih tehničnih rešitvah glede refundacije sredstev. Namreč dejstvo je, da občine tudi v tej situaciji ne samo, da humanitarno pomagamo z svojimi štabi civilne zaščite, da izvajamo tudi ukrepe, različne omejitvene ukrepe, med katerimi so tudi taki, ki na nek način ne omogočajo več občinam, da imajo določene prihodke. Naj samo rečem, da že skoraj 3 tedne ne pobiramo parkirnine in da tukaj nastaja občinam precejšnji manko sredstev. Nekatere občine samo iniciativno seveda tudi želijo pomagati podjetjem, jaz to razumem, ampak in pa posameznikom s podpisovanjem recimo različnih plačil, ki so osnovni prihodek občine. To so nadomestilo za upravo stavbnega zemljišča, to so oprostitve plačila komunalnih prispevkov, vode in tako dalje. Vsa tri združenja občin, seveda smo pozvali občine že pred časom, da občine ne počnejo tega počez, zaradi tega, ker bodo nastali veliki likvidnostni problemi za občine. Namreč nadomestilo za upravo stavbnega zemljišča je eden največjih prihodkov občin, s katerih mi potem financiramo tudi ostale infrastrukturne in komunalne storitve za občanke in občane. In vsako oproščanje teh plačil seveda na konec koncu gre tako ali tako na breme občank in občanov. Nekdo bo to moral plačati. O teh vprašanjih smo se pogovarjali tudi z Ministrstvom za finance, ki je odsvetovalo, da občine odpisujejo
nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, ker za to niti ni pravne podlage, ampak da naredimo nek ukrep, ki bo šel v nasproti občankam in podjetjem, da zamaknemo plačilo oziroma izstavo položnic, to, kar smo tudi v mestni občini naredili, tako da bodo plačila za plačilo nadomestila nadomestila uporabe stavbnega zemljišča šle v letošnjem letu nekoliko kasneje. No, pogovarjali smo se pa tudi o pripravi tega drugega COVID zakona. Tukaj pa seveda je osnovna stvar, na katero občino opozarjamo, da smo 60 občin v Sloveniji je podplačanih, glede na to, koliko nalog opravljajo zakonskih nalog, ki jih država nalaga občinam. In občine te naloge seveda morajo izvajati, ker je tako predpisano za zakonodajo, vendar porabijo veliko lastnih sredstev za to, ker država ne pokriva v celoti teh stroškov. Recimo samo za mestno občino Murska Sobota je izračun 2 milijona pa pol na letni ravni, dobimo manj denarja, kot pa izvajamo teh obveznih nalog. Te obvezne naloge so povezane z otroškim varstvom, socialnim varstvom, zdravstvenim varstvom, plačilom razlike v plačilu za dome starejših in tako socialnih transferjih in tako dalje. In seveda, če nimaš teh 2,5 milijonov, ki bi jih mogel dobiti od države, potem iz teh izvirnih virov, kot je nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, moraš pokrivati to razliko. Zato, da imajo vzgojiteljice plače v vrtcih, recimo, ne? Da otroci dobijo prehrano. Skratka, na to smo opozorili in seveda pozvali vlado, da realizira to, kar so zapisali v koalicijsko pogodbo, da bo povprečnina seveda 623 evrov, kar bi nekoliko olajšalo situacijo posameznih občin. Recimo samo mariborska občina dobi 25 milijonov manj, kot bi morala dobiti na letni ravni. In seveda to je povezano z zastojem potem tudi v razvoju, v investicijah in tako nadalje. Vlado smo pozvali tudi in opozorili še enkrat, da smo občine zelo pomemben element pri zagonu gospodarstva po krizi in da naj poskrbijo, da bomo imeli likvidnostna sredstva, zato da bodo naši delavci lahko na gradbiščih delali. Ker to je vse potem povezano. Tudi potem bodo trgovine lahko delale, ker bo gradbeni material se bo nabavljal. Veliko podizvajalcev bo delalo na teh gradbiščih, ker če bodo občine finančno padle, potem ne bomo mogli ustaviti investicije in potem ne moremo govoriti o uspešnem zagonu gospodarstva v tej krizi, ki bo potreben. Tako da pozvali smo prav tako vlado, da nadaljujemo s procesom sprejema zakona o zmanjšanju stroškov občin. Zakon je že pripravljen, je že v parlamentu in zagotovila vlade imamo, da bo ta postopek potekal tudi naprej. Skratka, če rezimiramo včerajšnji sestanek je bil dober. Mi tudi podpiramo ukrepe vlade, ker se zavedamo, da v tej krizi je potrebno ukrepati in ukrepati odločno. In občine smo tukaj seveda tisti, kot rečeno, prvi, ki pomagamo vladi, čeprav je tudi v tem zakonu, tudi v ukrepih mogoče diskutirati. Ampak časa za diskusijo zdaj v času krize ni. Diskutiramo potem, ko bo kriza končana. Analizirali bomo potem, ko bo kriza končana. Bomo rekli, to je bilo dobro, to je bilo slabo. Pomembno pa je, a ne, da ostanemo zdravi. In v Murski Soboti, zdaj, če se nekoliko osredotočimo na našo občino, lahko ta trenutek, govorim, ta trenutek z zadovoljstvom ugotovimo, da so razmere dobre glede na ostale dele Slovenije, da ne govorim ostale dele Evrope. In to ni slučaj. To je zato, ker se ljudje v Murski Soboti držijo tega, kar se dogovorimo. In jaz bi se zahvalil na tem mestu resnično vsem. V prvi vrsti seveda tisti, ki delajo za ta trenutek, zato da pomagamo ljudem, tako zdravstveno kot humanitarno. V drugi vrsti pa ljudem, občankam in občanom, ki se držijo, ki so razumeli, da je to problem, ki ga lahko rešimo samo na ta način, da se samo izoliramo, da se držimo navodil stroke, čeprav so seveda neprijetne, ampak jaz upam, no, da bomo v kratkem tudi deležni kakih omilitev teh ukrepov.
Kako pa sami gledate na vse te ukrepe, ki jih je država sprejela prejšnji teden, glede gospodarstva in ranljivih skupin? Jaz mislim, da torej bojim se, da bo v fazi realizacije teh ukrepov marsikdo prezrt. In tukaj je potrebno, da se tisti, ki bodo prezrti, obrnejo prve vrste na državo oziroma na občine. Ker v takem kratkem času, ko je ta interventni zakon nastal, ni mogoče pokriti v celoti 100% vse. In mestna občina Murska Sobota je že na dopisni seji sprejela pravilnik o pomoči podjetnikom in torej jutri, v petek, bomo objavili tudi razpis za podjetnike na Slovenski ulici. Mi smo se za pomoč tem podjetnikom, ki so na nek način doživljali krizo, že ko smo začeli z deli na Slovenski ulici, dogovorili, jutri gremo v ta razpis, da razdelimo sredstva, ki jih imamo v proračunu pripravljene. Hkrati pa imamo odprto možnost za pomoč podjetnikom tudi širše. Tako da v bistvu imamo neko pravno osnovo, da jim gremo nasproti, torej tistim, ki bodo konkretno prizadeti. Jaz nisem pristaš vse splošnih ukrepov, ampak posamičnih ukrepov od primera do primera, ker v veliki meri pa bo ta vladni zakon zadel v pravo smer in pomagal, ki si jim pomoči potrebno, da prebrodijo to krizo. Sploh pa ta drugi zakon, ki bo prav tako težak okoli 3 milijarde evrov, prav tako. Dovolite mi, da jaz na tem mestu zelo eno pomembno zadevo omenim. To je nabava zaščitne opreme. Veliko klicev imam, tudi veliko kritik, kje je zaščitna oprema, kje so zaščitne maske in tako dalje in tako dalje. Mi se s tem problemom soočamo zadnje 3 tedne. In to zelo intenzivno, torej štab za civilno zaščito preko regijskega štaba za civilno zaščito je v zadnjih 14 dnevih dobival drobtinice iz centralnega skladišča v Ljubljani in te zaščitne maske, ki smo jih dobili, smo jih po prioritetni listi razdelili v regijske inštitucije tistim, ki jih najbolj potrebujejo. To so zdravstveni delavci, to so delavci v humanitarnih organizacijah, torej prostovoljci, tisti, ki delajo neposredno in pomagajo ljudem vsak dan, zaradi tega teh zaščitnih mask ni bilo dovolj za vse občanke in občane. Meni je resnično žal, da je do tega prišlo, ampak to ni bilo v naših rokah. Zaradi tega smo se v mestni občini Murska Sobota že pred 14 dnevi odločili, da stopimo sami v akcijo in smo pri domačem proizvajalcu iz Murske Sobote naročili 20 tisoč zaščitnih mask. 20 tisoč zaščitnih mask, jih še danes prostovoljci, veterani vojne za Slovenijo, moje sodelavke in sodelavci sedaj pakirajo v kuverte in 3700 mask bomo poslali jutri na pošto. Jaz mislim, da jih bomo dobili v gospodinstva nekje v začetku naslednjega tedna, tako po praznikih. Želja je bila, da bi bilo to že pred prazniki, ampak zaščitno opremo bomo še nekaj časa kar potrebovali. Tudi ko bojo sproščeni, ti ukrepi bomo potrebovali, mi bomo naročali še dodatne maske, če bo potrebno. In skratka, v gospodinstvo bomo sedaj poslali te maske, ker se je začela ta dobava mask normalizirati. Mi smo pa velik del mask, okoli 6000 mask, zaščitnih mask, razdelili pred trgovinami, takoj po je vlada sprejela odredbo o omejevanju gibanja in o obvezni zaščiti v zaprtih javnih prostorih, smo te maske delili pred trgovinami, pošto, banko, skratka tistim ljudem, ki niso poskrbeli za osebno zaščito. Ampak gledajte, fama okoli teh zaščitnih mask ni potrebna, panika ni potrebna, možnost samo zaščite ima vsak za šalom, za ruto ali da si masko zašije sam. Iluzorno je pričakovati, da bo v vsako gospodinstvo, vsak občan dobil masko, ki jo bojo prinesli iz občine. Prosim, tega ne pričakujte, dajte se samo organizirati, bodite samo iniciativni in razumite situacijo, v kateri smo. Skratka, 20 tisoč mask smo sedaj naročili, poslane bojo gospodinstva, naročili bomo še več mask, če bo to potrebno.
in ni potrebne nobene panike okoli tega, ker delamo res, res intenzivno, intenzivno na tem. No, torej, gospodinjstva bodo preskrbljena z maskami, kako pa so že preskrbljeni tisti najranljivejši? Kako jim pomagajo različne organizacije? Glede, že od prvega dneva, pravzaprav od 13. marca, ko smo se prvič sestali z nevladnimi organizacijami, kot je Rdeči križ, Ekopodpornica, Škofijska Karitas, Anina zvezdica, Hiša sadeži družbe in Klub prekmurskih študentov, smo se dogovorili, da bomo pomagali tistim, ki so pomoči potrebni za dobavo prehrane, za dobavo toplega obroka, zdravil in vse drugo, kar bo potrebno. In te pomoči potekajo telefonske številke, ki so objavljene na spletni strani, tudi v posebnem letaku, ki smo ga poslali v gospodinjstvo. Ljudje uporabljajo, kličejo. Sedaj rešujemo trenutno problem prehrane tistim otrokom v osnovnih šolah, ki imajo subvencionirano malico. Starše smo pozvali, da nam javijo, ali je dobava te malice potrebna za te otroke. To bomo naredili. Sicer pa se pogovarjamo z Centrom za socialno delo, da ta problem rešimo v smislu povečanja otroških dodatkov, da bodo lahko starši v to hrano priskrbeli otrokom. Tudi sami sedaj, ko je trgovine so praktično odprte in je nabava možna. Na ostalih področjih zagotavljamo bivališče tudi zdravstvenemu osebju Soboške bolnišnice v Rakičanskem gradu in pa moram tukaj pohvaliti, torej, če se vrnemo malo nazaj, pozabil sem, študente so včlanjeni v Klub prekmurskih študentov, izjemen odziv je bil, imamo veliko prostovoljcev mladih, ki so pripravljeni pomagati in to človeku v tej težki situaciji v bistvu vliva en optimizem, ker mladi so pokazali, da jim ni vseeno, da imajo voljo, da so pripravljeni družbeno koristno delovati in res še enkrat hvala lepa. Seveda pohvale pa tudi soboškim vrtcem in vzgojiteljicam tam, ker so se javile prostovoljno, da bodo poskrbele za varstvo otrok, če bo to potrebno. V najnujnejših primerih, v dveh primerih izvajajo varstvo otrok na domu za tiste skupine zaposlenih, torej, ki ne morejo tega izvajati, ki so v službi. To gre predvsem za zdravstvene delavce. No, za na konec, kaj pričakujete, kako se bodo stvari dogajale, odvijale v naslednjem tednu? Jaz sem optimist. Če bodo razmere take, če se bomo tako držali, kot se sedaj držimo reda, bodo tudi ukrepi milejši. Vendar zavedati se moramo, da to ni mogoče presekati z enim dnevom, da bo situacija počasi prehajala v normalno. In jaz upam, no, da bomo vse tam nekje v poletju lahko rekli, da smo zmagali v tem boju s tem koronavirusom, ki je prinesel veliko slabega, veliko problemov bo nastalo, veliko tudi škode bo nastalo v gospodarstvu, ampak če bomo držali skupaj, skupnost, če nas ne bo strah, da bomo mi premagali ta strah, potem bomo zmagali in to sem prepričan, denar bomo nadomestili. To se da, zdravje se ne da, zato zdravi ostanite, in še naprej se držite pravil in pa dovolite mi, da na tem mestu zaželim vsem vesele velikonočne praznike, živite jih doma v krogu najožjih in se mi zdi, da tudi tako so lahko lepi. Hvala, najlepša hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam in srečno.